Metka Kavčič, predsednica turističnega društva Kropa. 2. julij je praznik kovačev in zakaj prav 2. julija obeležujete kovaški šmaren? Torej, 2. julija 1729 je bila blagoslovljena cerkev Kroperske matere Božje in ta dan so si Kroperji, kovači, rudari, oglari, tesari vzeli za svoj praznik. In za njih je bil to tako pomemben dan, kot kar Božič pa velik pondelk, zato ker so oni delali cel dan od 4 zjutraj do 6, 8 zvečer, 6 dni v tednu in so rabili nekaj. In to nekaj ni bila cerkev, ni bil, ne vem, Jezus, ampak je bila Marija. No? In v bistvu so upali, da bo pa življenje malo lažje in so si naredili praznik. S tem, da je bila recimo maša, pa so šli na Budiško, so se vrnili v Kropo, je bilo malo zabave. Mi pa to, kar imamo danes, naredimo za obiskovalce, a ne? Ker mi Kroperji vemo, kaj včasih bilo, vam pa moramo povedati. A ne? Zato recimo jamari rudo naberejo, rudo telimo, oglje kuhamo, žebo kujemo in zdaj bo na plac kulinarika pokus Kropa. Ob praznovanju kovaškega šmarna pripravite številne prireditve, najprej seveda sveto mašo in potem ostalo naprej. Ja, z mašo se v bistvu začne, no. Ne bom rekla, da brez tega, marsikdo bi rekel, brez tega bi v praznik bil, ampak to je tradicija, to je del, to je zgodba. Ne? In potem so tukaj športne, etnološke, kulturne, zabavne prireditve. Jaz sem zelo vesela, da v bistvu skoraj vsa društva v Kropi sodelujejo, vsak ima svoj del, kamenček v mozaiku. Letos je pa sploh posebej, ker muzej praznuje 70. rojstni dan in v bistvu je muzej tisto, kar je zgodba Krope 800 let, je tukaj noter zbran in to mi lahko vam damo, povemo. In seveda ta občasna razstava, ki bo zdaj v mansardi Kovaškega muzeja v Kropi. To so te bolj več zvedeli s tistem, ki so razstavo pripravljali. Jaz sem predvsem kot Kropa zelo vesela, da je muzej danes odprt, ker po tej čudni situaciji s covidom, ko so se ljudje malo bali ven iti, je letos ogromno ljudi po Kropu, ogromno ljudi, ki so gledali skozi okna in so komaj čakali, da bo muzej odprt. Tako da jaz sem zelo vesela, da je hiša danes v 3 štukih, da je odprta, da diha, da so ljudje. Ste zadovoljni z obiskom? Predvsem sem zadovoljna z eno zadevco. Jaz sem se ene par dni nazaj spomnila odkrivati skrite kotičke po Kropi. A ne? In otroci so zdaj to zagrebili in zbirajo štempilke, zbirajo žige, dobivajo nagrade in so čist srečen. In zdaj odkrivajo tisto, kar niso mogoče vedeli, da je zaradi tiste cerkvice, zaradi tega tam in so povezali zgodbo. In to mi je zdaj lahko rečem danes pika, mislim, pika na i. No? Sploh ne znam povedati, kako sem vesela, čeprav mi je zdaj uroče, ker moram sprot nagrade delati, ker nisem pričakovala, da bo 30-40 otrok letal po Krop, ampak to je to, no.